No, Maja, prosim, če mi poveš, kakšna vina danes pripravljate na tekmovanju pripravi postrvi v termah Snovika? No, to se pravi, k dobri ribi paše tudi dobro vino, ne? In v bistvu danes predstavljamo v bistvu tri botelčna vina in naš največje, to se pravi naši zvrst Mariborčan, zeleni selvanec, to je prvo vino, ki je botelčno, je suho, to je leto 2006, potem smo dodali nekaj sladkega, to je rumeni muškat, mi imamo takšno prepoznavni znak z vrtnico in seveda na koncu smo pa še se odločili, da še tudi paše tudi rdeče vino, to je modri pinot. Okay. Še kaj vas zanima? Zanima me še, če boste se udeležili tudi degustacije na našem Mountain Bike maratonu, ki bo 25. junija. To bomo pa še videli, ne? Če nas boste povabili, pa se bomo zmenili nekak, ne?